gospa predsednica, za to priložnost. Sem vesel, da če bi se to takoj zgodilo, red ne bilo teh uvodnih prerekanj, ampak ne bom o tem. Hvala, da ste mi dali besedo še enkrat, da lahko spregovorim. Hvala veliki večini tukaj, ki ste povedali svoje stališče, zazibali ste me v 80. leta z svojo retoriko, ampak tudi to ima svojo vrednost. Zdaj pa verjetno bo tudi mene pričakovali, da bom ta zakon podprl. Spoštovani gospod minister, ne, jaz po tem, kar slišim danes in glede na ta predlog, predlagam, da ta zakon umaknete in predlagate zakon, ki bo zelo podoben tistemu, ki je bil v Grčiji, ne. Ta socialistični mastodont, ki deluje popolnoma neučinkovito in se ni prilagodil izzivom sodobnega časa in sodobnih medijev, je pač treba razpustiti, uporabiti ljudi, kjer tam so zelo sposobni ustvarjalci, zelo sposobni novinarji in iz tega narediti en sodoben javni servis. Zdaj, glede na to, da je v sklicu oziroma zahtevi za sklic te seje omenjena Nova24 TV, v neki popolnoma nelogični povezavi, in sicer, da bo izločitev oddajnikov in zvez okrepila delovanje Nove24 TV. Ne? Jaz namerno, ker sem pač v častitljivem zboru, zbiram besede, ampak to je notorična neumnost. Ne? Nova24 TV za izločitvijo oddajnikov in zvez nima nič in nič ne bo imela. Od kje te ideje? Ne vem, ampak očitno smo mi krivci za vse. Zdaj, če bi bil ta javni servis tako dober, tako pluralen, če bi pokrival vsa področja, ne, jaz zadnjih 5 let se ne bi ukvarjal s televizijo, ampak bi delal nekaj drugega. Ker bi to področje, ki ga mi pokrivamo, pokril javni servis. Pa ga ne. Pa ga ne. Zdaj pa, kar se tiče zmanjševanja sredstev. Spoštovani gospod direktor RTV, vi ste javno rekli in na podlagi vaše izjave so sklicatelji te seje rekli, da bo RTV Slovenija izgubil, mislim, da 7 ali 8 milijonov zaradi izločitve oddajnikov in zvez. Pozabili ste pa povedati, ali pa ne veste, v vsakem primeru je to neresno, da ima ta oddajnik in zveze, da imajo tudi stroške in po vaših podatkih leta 2019 je bil poslovni izid oddajnikov in zvez minus 400 evrov. To ste vi objavili na vaših spletnih straneh. Jaz pač sem poleg drugega tudi ekonomist in znam brati bilance in znam brati poročila. Vi ste sprejeli neka navodila, tam noter to piše, minus 400 in še nekaj evrov je poslovni izid oddajnikov in zvez. Če jih izločimo, ste profitirali 400 evrov. A ne? Ne v tem. Na spletni strani vam lahko tudi pokažem pol. Zdaj, to, da bo RTV izgubila 8 milijonov, je čisto zavajanje. Tudi, če so naredili milijon dobička, je pač milijon izgube. Ker ljudje, ki so tam, jih plačujete. Tam so neki stroški nastajajo. In ne zavajajte javnosti s tem, da bo RTV izgubila 8 milijonov. Drugič, ne, nihče se ne vpraša, da bi oddajniki in zveze lahko pokrivali nekatera področja, naprimer komunikacij policije in tako naprej, ki jih zdaj v določenem segmentu pokrivajo privatne družbe. Ne? To pa so strateške stvari, ki bi jih mogla javno podjetje uporabljati. Zdaj, kar se pa tiče racionalizacije poslovanja. Jaz poslušam, da pač se tukaj nič ne da, da boste krčili programe in tako naprej. Bom povedal 2 primera, mogoče 3, odvisno, koliko mi boste dali časa. Ne? Jaz se spomnim nedolgo nazaj, na programskem svetu ste se pogovarjali, kdo bo vrtel boben voditelju. Trotl boben, mislim, da veste, kaj je to. Tako voditelj bere, eno pa premika. Ne? S takimi stvarmi se ukvarja programski svet. A ne? Na naši televiziji si ga sami premikajo. Ne? Jaz ne vem, kdo, ampak to je bila debata, lahko grete pogledati magnetograme. Kdo bo vrtel trotl boben? Druga stvar, mi smo želeli od RTV Slovenija odkupiti en dokumentarni film oziroma pravice za predvajanje. Pa jih nismo mogli, to bi bili lahko prihodki RTV-a, ne? Veste, zakaj ne? Ker RTV Slovenija nima cenika za take stvari. Imamo odgovor, imam pisni odgovor, gospod Kadun, vse vam lahko pokažem, si ne zmišljujem, vse imam to. Torej, zdaj govorite, mi bomo skrčili poslovanje, ker zdaj se govori, bomo narodne skupnosti prikrajšali, bomo ne vem kaj.
racionalizirajte poslovanje. V zadnjih 15 letih je TV produkcija, cena TV produkcije padla vse povsod na svetu, razen na RTV Slovenija. To je dejstvo. Tehnika gre naprej. Ni več beta kaset. Mogoče vi še delate, ne vem. Ne? Naprej. Govorite o tem, kako ste iz svojih sredstev razvijali infrastrukturo. Iz mojih, iz državljanov, ki smo plačujemo RTV Slovenija. Ni to vprašanje, zdaj, a gre iz proračuna ali pa državljani direktno plačujemo. To je v bistvu davek in niste iz vaših. Niso zaposleni si od malce trgali pa gradili te stvari. In zdaj za konec, ne, ta sprememba, ker treba izhajati iz nečesa, ne financiramo institucije, financiramo vsebine. In to bi moglo biti vprašanje tudi v tem zboru. Katere vsebine učinkovito upoštevati? Medijska krajina se je že spremenila. Z spremembo tega zakona se je že spremenila. To je dejstvo. In RTV caplja od zadi. Ne ovira vas zakon, da se prilagodite. Ne vas ne. Ne vas ne. Ne ovira vas zakon, zdaj mi boste rekli, bo zmanjšanje na račun kvalitete. Ne? Bom sam za konec eno primerjal. Poglejte si intervju s predsednikom vlade v petek. Ne? Taka katastrofa, kot ga je Nova delala prvo leto. Tehnična sramota za nacionalno televizijo. Ste videli to? Poglejte. Tako da, jaz si upam trditi, 15 milijonov manj, več vsebin, pa bolj kvalitetne. Hvala lepa.